Tomaž, najprej čestitke za nagrado. Povej mi, kaj bo dobrega prinesla vaša rešitev? Naša rešitev dejansko zmanjšuje stroške dela v lekarnah, optimizira čas in povečuje samo kvaliteto svetovanja oziroma nivoja svetovanja, ker izobražujemo dejansko vse farmacevte iz cele Slovenije. Koliko delač ste z uvajanjem te storitve? Slovenija, Evropa, svet, vesolje? Slovenija, v bistvu naši farmacevti v Sloveniji že to redno uporabljajo. Več kot 1000 uporabnikov imamo, ki se dnevno izobražujejo. Kar se pa tiče sveta, pa smo ambiciozni, ampak smo predvsem zagovorniki malih korakov. Prijeli ste nagrado. Kaj vam ta nagrada omogoča za naprej? Prijeli smo kar glušno nagrado. No. Ena nam mogoče omogoča, da smo malo bolj prepoznavno zdignali, kaj novega naučili pri Hekovniku, pa dejansko z marketing magazinom bili na tekočem z vsem novem. Kakšna nova ideja, s katero se boste mogoče naslednje leto prijavili? Ne, bomo probali držati fokus. Ideje je dost, sam brez fokusa pa nobena ne more rasti. Se pravi, pelati zmagovalca do konca, potem pa naprej. Tako.